Dobar dan in lepo pozdravljeni, gledalci naše oddaje Za zdravje. Zdravnica in bioresonančna terapevtka Darinka Strmole bo danes govorila o tem, kako lahko podpremo naše celice za boljše delovanje. V preteklih dveh oddajah smo se pogovarjali o pomembnosti črevesne mikrobiote, zdravju sluznice v črevesu in obvladovanju tihih vnetij kot splošni preventivi in tudi kot podpori pri kroničnih boleznih. Je v tem sklopu še kaj, kar je pomembno dodati? Ja, seveda, ker cilj zdrave črevesne prebave in presnove vseh hranil je, da pridejo hranila v pravi obliki do celice in v njo, kajti celica se bo prehranjevala z temi snovmi, zato da bomo imeli mi energijo. Kajti naše telo je sestavljeno iz celic, vsako tkivo je posebej sestavljeno iz različnih celic. In vsaka celica je po svoje ena funkcijska enota, ki prideluje nam energijo in vodi presnovo, ohranja naše telo pri življenju in če je zdrava celica, potem je zdravo naše telo. In če so celice poškodovane, pomeni, da bo motna funkcija posameznih tkiv in organov in tudi naše telo ali pa mi sami bomo to občutili. Katere pa so osnovne funkcije celic in kako jih podpiramo? Ja, osnovne funkcije celic so življenje celice, delitev, predvsem pa tvorba energije iz ustreznih hranil in izločanje prebavnih oziroma presnovnih produktov, to je toksinov. Zato je pomembno, da celična membrana dobro deluje in pa, da mitohondriji, ki so celične znotraj celične elektrarne, lahko proizvedejo optimalno količino energije za življenje in delovanje celice. Kako podpremo zdaj celično membrano? Ugotovili so, da je izjemno pomembna dovoljšna količina kvalitetnih omega-3 maščobnih kislin, ker le tako lahko ta celična membrana res opravlja svojo funkcijo pogovarjanja z drugimi celicami in prehod hranilnih snovi za celico in prehod toksičnih snovi izven celice. En dober produkt, ki ga v zadnjem času poznamo, je v obliki tekočih olj, ki imajo dovolj veliko količino optimalno biorazpoložljivih omega-3 maščobnih kislin. Eden od teh je asta omega-3, ki je v enem dnevnem odmerku kar 2700 miligramov omega-3 maščobnih kislin, kar zagotavlja res dober vir. Omega-3 maščobne kisline so pomembne ne samo za membrane celic, ampak delujejo tudi protivnetno, za optimalno delovanje možganov, možganskih celic, vida. So izjemnega pomena tudi v času razvoja zarodka, torej bi morale nosečnice in doječe mame na to paziti. Pa tudi ko se razvijajo celice pri otroku od zgodnega otroškega obdobja, je zelo pomembno, da je v njihovi prehrani dovolj omega-3 maščobnih kislin za optimalen razvoj vsake celice posebej. Kako pa poskrbimo za povečanje celične energije? Ja, če uživamo res zdravo hrano in če poskrbimo za dovolj kisika v naših pljučih in v našem krvnem obtoku, že veliko naredimo. Znotraj celice, predvsem v mitohondrijih, nastaja celična energija. Se pa pogosto zgodi, da nam primanjkuje nekih koencimov, NADH, koencim 1 imenovan, ki ga z leti primanjkuje v našem telesu. Lahko ga dodajamo pač z hranili, predvsem pa prav v čisti obliki. Ena dobra oblika je NADH Selergy, ki je patentiran, njegova proizvodnja na tak način, da je dovolj biološko razpoložljiv in je v obliki tablet za podjezik, ker se ugotavlja, da se čez črevesno steno ta NADH slabo resorbira. Ko ga pa poližemo pod jezikom oziroma razpustimo, da se
resorbira že tam, takoj direktno v krvni obtok, pa lahko zelo podpremo telo od znotraj navzven, ker preskrbimo tako encim 1, da bodo v mitohondrijih lahko optimalno nastala celična energija. Pa lahko potem, ko encim 1 pomaga pri kakšnih konkretnih zdravstvenih težavah? Ja, seveda, tako encim pomaga znotraj celice, da celica lahko dela več energije, lahko pomaga popravljati celo DNK, to se pravi dezoksiribonukleinsko kislino, pomaga tudi pri popravljanju poškodovanih celic in pa pri podaljševanju življenja celic, tako da je en tak anti-aging oblika pomoči za celico. Vsekakor pa mi čutimo to kot pomoč pri kronični utrujenosti, tudi občutimo že kmalu potem, ko poližemo ta Selergy tablet, da se nam energija v telesu popravi, da smo bolj sposobni, kot bi se nekaj odpočili. Tako opisujejo ljudje učinek. Obstajajo pa številne študije, tudi objavljene, in ima ta oblika NADH-ja res dobro učinkovitost in dokazano pri številnih lahko boleznih, predvsem nevroloških, tudi Parkinsonovi bolezni, multipli sklerozi, potem pri težavah s kronično utrujenostjo, tudi težavah v meni, pri hormonskih motnjah, pravzaprav pri tistih, ki so zelo pod stresom, ki imajo težave včasih pri pomnenju, to so študentje, ali pa takrat, ko imamo veliko miselnega dela. Takrat je ta NADH, koencim 1 v obliki Selergy-ja, recimo zelo dobrodošel. Pa lahko še kaj dodamo za delovanje celic? Ja, pravzaprav bi mogoče morali s tem začeti, ker zelo je pomembno, da pijemo dovolj tekočine, zdrave, čiste vode. Marsikdo pozablja, da je na 25 kil telesne teže potrebno popiti 1 liter čiste vode. Mogoče tudi ne sladkanih napitkov, ampak voda je pač izbira prva. Potem pa dovolj kisika, dovolj gibanja, pestra, uravnotežena hrana, iz lokalno pridelana, po možnosti biološkega izvora, in sezonska hrana je pač še boljša izbira kot neka hrana iz daljnih dežel ali pa zamrznjena hrana. Tako da dovolj tekočine in zdrav način življenja je pač temeljna osnova za zdravo življenje tudi vsake naše posamezne celice. Doktor Strmoletova, najlepša hvala. Z veseljem.